Kakšne so vaše občutki ob današnjem odprtju tretjega dnevnega centra za starejše na Gosposvetski 4 v Ljubljani? Na kratko, euforični, otvoritev je bila lepa, župan je bil prijazen z nami in upamo, da bo še naprej prijazen. Mestna občina nas podpira, tudi Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve podpira te vrste projekte, se pravi te predinstitucionalne objekte, ki nudijo pomoč, podporo ali so oskrbo starejšim občanom in občankam. Obisk v obeh dosedanjih centrih je velik, tako velik, da ga včasih niti ne obvladujemo več. V tem tretjem centru je bil že prvi dan, se pravi, moram povedati tudi to, da smo programe začeli izvajati že pred 8 dnevi in že prvi dan je bil izredno visok obisk. Pri samih dejavnostih, da ne govorim o zanimanju, ljudje so prihajali, se zanimali, spraševali za programe. Tako da ta hip lahko samo rečem, da sem neizmerno zadovoljen in upam, da bomo lahko čez leto ali pa kaj podobnega odprli še četrto lokacijo, potem bo pa Ljubljana, moram reči, med tistimi evropskimi mesti, ki so najbolj zadovoljivo oskrbljena z to vrsto ustanov za starejše občane in občanke. Župan je pokazal neverjetno veliko naklonjenost za četrti dnevni center. Župan je pokazal tako naklonjenost, da je rekel, kar povejte, kje. In kje ne bi bil? Ja, mi smo si že ogledovali eno lokacijo za Kinom Vič, kjer bi bilo potem, ko bo lokacija sproščena, celo več prostora, kot je tukaj. Tukaj smo le malo skrčeni, če odštejemo to veliko dvorano, ki je zelo funkcionalna. Tam bi bilo še več prostora, ampak kot rečeno, če odpremo še en tak center, potem je Ljubljana skoraj, da bi rekel, glede na število prebivalcev preseže tisto, kar ima recimo München kot mesto, ki je zelo dobro razvilo ravno te ustanove, te centre aktivnosti oziroma srečevališča. Tako da saj na tem področju moram reči, da smo kar moderno mesto. Tudi Lions Club in pa IT, informacijske tehnologije, ISA vas zelo podpirajo. Pravzaprav je tudi tukaj zasluga župana in pa gospoda Morela, se pravi njegove službe, ki jo gospod Morel vodi oziroma v njej deluje, da je nastala ta povezava med nami in pa med Lions klubom Barje. In moram reči, da so pokazali več razumevanja kot moj matični Lions klub Rožnik, ki sem ga že pred poldrugim letom prosil ravno za takšno opremo, pa niso pokazali pravega. To gre za Lions klub Barje, ne? Lions klub Barje je bil tisti, ki je prispeval računalnik, projektor in platno. Zdaj, naš načrt je seveda, da se opremimo tudi z mikrofoni, ker računamo, da bomo ta prostor lahko izrabili tudi za občasne mednarodne konference. Kot veste, smo vključeni v evropsko povezavo organizacij za starejše oziroma organizacij starejših, AGE, in bi zelo radi pritegnili nekatere dogodke, ki se odvijajo v okviru AGE tudi v Ljubljano. Vaše cenjeno ime in funkcija? Marjan Sedmak, predsednik Mestne zveze upokojencev Ljubljana. Hvala lepa.